Alen, da pa tebe najdem na kolesu. A to treniraš za maraton, pa to? A ne? Oh. A ne? Ne, se drugače ful pedaliram, ampak zdaj je glih klanc na vzdol, tako da... Lej, klanc se bliža, raj začni vrtec. Čaki, no. Ne, se bom. Se bom. Pust me. Že to? Ne, se bom. Lej, lej, lej. Požen. A si se ti obleko za na lepše ali za na kolo? Ne, Anže, drugače je čisto vse en, kar imaš oblečen, ker itak skos sedim, čeprav je pa res, da me malo žuli. A ti to najo malo hecaš? Logično, da te žuli, če si v kavbojka. Ja. Hej, ampak če bi jaz vedel, da ti te kolesarske hlače tako ta zadnjo naredijo, pa bi jaz to že ful prej nosil. Ja, pa veš, da pri kolesarskih hlačah ni pomemben le izgled, ampak to, da ti olajšajo sedenje na kolesarskem sedežu. Ja, ampak poglej, kako dober izgleda, no. Ti, Alen, te lahko nekaj vprašam? Ja. A imaš ti slučajno še ene hlače spodaj? Ja, mislim, ne. Več boksarce imam. A kolesarske hlače nosiš brez vsega, da te ne žuli in ne tišči. Čist brez. Ja, čist brez. A ti je udobno? Ej, dobesedno, ko da sedim na oblačku. Ja, to je super. Kolesarske hlače ti nudijo udobje in zaščito. Jaz razmišljam, jaz bi zdaj po moje lahko prevozil kar 60 km. Ej, midva sva za. A kar gremo? Ej, jaz si bom po moje še malo pojačil, ker drugače ne bom nikoli napredval, ne? Cel logično. Kar pa bi. Lično ti gre, dajva še malo pojačati. Ja, okej. A drugod si v redu? Ja, dobro. Dajva še malo, dajva še malo. A si v redu? Ja, ja, glih, ja. Veš kaj, glih klanc na vzdol izpred. In, koliko časa ti že tako kolesariš? Jaz? Vem, 15 minut. Pa gre kar tako odkole v ta težki prestavi. Ja, ja, ker to je edina načina že. Samo tako lahko res napreduješ. Ja, napreduješ do bolečih mišic. Ne bolečih mišic. Glej, glede na to, da si začetnik, pač to rešiš čisto enostavno. Daš mu majčko lažjo prestavo, narediš večjo število obratov in potem, da ti ne postane monotono, dodaš še kakšen intervalček vmes, pa si zmagal. Ti pokaževa en super trening, primeren tudi za začetnike. Ja, sam jaz nisem začetnik. Oh. A si zato, da mi dva kar zdaj stestirava par stvari? Mhm. Tole v telahnih predstavi gre, zdaj pa mi dva to pojačava. Oh my god! V redu? Ja, top, Hana. Ok, spet malo lažja in naslednji interval. Boš kolesaru stoje, tako da ti bom dala kar na močno. Ok, si. Ok. Super, sedeš, pa sprostiva. Zdaj pa kar mevi to pustimo? Pa lahko. Ha? Glej, ko še pa malo bolj pripravljen, ti bomo pa pripravili en program, ki bo vključoval intervale, vožno na moč, pa ekstenzivne intervale, ko vključujejo aktivni počitek. Kaj pa naj bi bil aktivni počitek? To pa popedaliraš, pa počivaš vmes. Jaz pa vas vabim, da si oba programa, tako za začetnike, kot za mečken bolj napredne, pogledate na naši spletni strani. No, danes smo se naučili veliko novih stvari o kolesarstvu, na primer, da sem jaz letos pravočasno začel z pripravami in če bom z njimi nadaljeval, se letos kamot prijavim na kakšen kolesarski maraton. Na družinskega. Oh my god, ej, tudi jaz se počutim, kot da smo mi ena familija. No, no. Naučili smo se, da ni vse v težkih prestavah. In da je super, če na mesto kavbojk kolesariš raje v kolesarskih hlačah. In Hana noče, da imam jaz na kolesu spodne hlače. Če pa imate še kakršno koli vprašanje z področja vadbe ali prehrane, pa nam pišite na Lidlov Facebook. In ne pozabite, tokrat moramo!
Dobro. Ej, a si za to, da mi to tvojo teorijo kar preverimo? Ne. Ja. Wow, kaj. Ja, ampak jaz nisem začetnik. Lego. Aja, Tokrat zmoremo! Taj.